Oh, lei? Liam. Lei? Deixa tu agora. Deixa agora. Oh! That's my boy! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu! Sančo snima ma TikTokeca. Tako da, pogledajte na TikToku, at Kristjan Sanja. Dajte pa snemaj kino, ker... Ok, bomo ste. TikTok posnet, idite ga počekirat, zdaj pa mi šibamo v trgovino, mi dva za Sančoli šibamo v trgovino, ker je treba kupiti še neke stvari, pa gremo po balončke. Tako sem obljubil, za tiste, ki še ne vete, livestreamali bomo, je tako gledam, livestreamali, opala, livestreamali bomo v nedeljo točno ob 4, 16.00, zapište si kolendarčke, Cink Kiki Family, 24. maja ob 16.00, zapište si, naredite si opomnike, livestreamali bomo, uživo bomo predvajali na YouTube. V glavnem, naročite se na naš kanal, pritisnite tule knofek, subscribe ali pa naroči se, da vam bo takoj zacinglalo, kak bomo mi začeli livestreamati. Poskrbite za to, mi pa gremo vlogirati. Rabimo balončke, kaj bomo pa livestreamali? Livestreamali bomo pa gender reveal. To pomeni, na livestreamu vam bomo povedali, kaj bomo dobili fanteka ali punčko. Neko kratko igrico se bomo šli, naredili bomo balončke, pa bomo mi pokali balončke, vi bote pa mogli šteti, katerih prahecov se več vuncuje, modrih ali roza. Torej, ali bo fantek ali bo punčka, pa bote pa v komentarji imeli nalogo, da pišete, katerih ste več prešteli, mi vam bomo pa razkrili pravilni odgovor, pol. Jej, Lian, gremo zdaj trgovi. Oziroma, ti greš zelo v varstvo. Kot vidite, še vedno maske so obvezne za v trgovino. Če rabite Kiki Family mask, na koncu videa obrazložim spet, kak se dobijo tote maske. Počakajte do konca. To mi je dobla igračka. Zdaj še pa fasen ga nabavimo, pa pa gremo domov. Takle ljudja, zelenjava je treba nabrati, pa jo jest. To je najbolj pomembno. Zelenjava, pa sadje. Tak odzaj naprej smo se odločila zdravo živec. Zdravo živec smo se že odločila, odkaj je novo leto, ali? To so najne novoletne so obljube bile. Pa jih žele uresničujemo. Oboj. Zdaj pa to vse zložiti notri. To so toti balončki, evo, z trgovine smo prišli. Srčke bomo napihnjali, nafilali z kolažom papirjem, tako drobtinice. Kjerih bo pa več, roza ali modrih, ko bomo popokali, bote pa vi prešteli. To bo na livestreami. Zdaj še pa vse ostalo odnosi z avta. Fuh, sem se zadihal gor po štengah. Kaj smo se pa zdaj zmisli? Zunaj še ni tako toplo, zdaj ura 6, smo zvečer prišli domov, zdaj še že malo hladno začelo. Še je vedno 25 stopinj zuna, ampak ni glih toliko, da bi se Liam lahko kopal. Kot vete, pač naša kopalnica nima... Bane. Nima bane, ne? Je samo tudi giant ass tuš, tule notri. To je pa tudi vse, ne? Zato smo se pač odločila. Liam ima od lani v poleti, sta mu dedi pa babi kupla... Bazenčega takega z palmico in ga bomo vstavili tule notri! Tako jaz bom prej zdihnala, pred bom to napihnala. Sam jaz napihnala, jaz imam večje pluče. Ajde, napihnimo. Gremo pihat, pa pa bomo kazen plačali. Pa ste vi letal? Pa pa prostor ni na plič. Lani, ko je bil še mali dojenček, je ta vulko zgledal, zdaj nekam. Kako je tal? A to je zgor? To je zgor, da je to sredica. Pol ima pa take stebečke, ma. Vse da vidite, kulepe je. Kaj si prišel? Lepa, ki piha? Bazen! Bazenček, ti bomo napihnjali, ja vam bo pomagal, da je piha bo. Taki mali čepek. Meni je slabo. Zdaj sem skoraj pljuče, vun zdihno. Samo naredili smo pa ga, he? Bomo pa takaj dol zaprli, pa bo Liam gledal čez steklo skos. Tak. Kaki, ja, vstiča, povej, pa igračke ti bomo nadali, pa vodičo nalili. Kaki frajer, boj z bazenom, jel? Tak. Tak, aha, zaprl boš dol. Tak, vredi. Superca. Malo zasebnosti. Zasebnosti, ne? Da ga ne bomo gledali. Tak, da bo super. Evo tu ga, pa tak ne vidimo. Kaj dela? Evo ga. VIP prostor, manjši. Ja.
Zdaj pa se hitro ita, vidva preobleč v plavalne stvari, a ti bo pa te cajt vodo naljub. V plavalne stvari se ita preobleč. Pa bo. Vredi? Eno plavalno pleničko? Ja, a ti bo vodo naljub, veš jaj. Moram še malo bolj napihnet. Mi je svalilo pljuči, ali? Ne. Ja. Loj, kaki pravi si imaš ti tu nad... Kak lepo. Loj, kaki pogled gor imaš. O, plavalno planico, to je neka special za kopa. Plavalno planico bomo pa gor dali glih za tega, da bomo lahko snemali, da ne bo, se vete, kaj mislim, pimpeka kazal. A ti vzame tuš, a ga bomo dali takle lepo notri, pa na... Takle notri pa nafilali vodo. Do konca. Pa se naj napila. Zdaj pa te cajtku čakamo. Kiki Family maske, kak se nabavijo? Koliko vemo, korona je že mimo, ampak maske še bomo uporabljali celo toto leto, pa še verjetno naslednjo. Kak naročite, pišite meni na Facebook, na Instagram ali pa na e-mail. Ki so toti podatki, tule spodaj, hitro dodajte. In mi pišite, koliko stane maska. Brez napisa je 5 evrov, z napisom je pa 7 evrov. Zakaj nijamo spletne strani? Kmalo bo, naslednji teden bo, naslednji teden prije tudi majce ven, tak da... kak se že fila. Lete to, lete, zdaj bo se lijamček že šel kupat, aaa. Pa rajt. Dopusti, kad smo prišla na plažo, povej lijam. Hitro, važi notri. Pa da igračke not. Wow, točno tak. Baby šampon, posebno za lijama. Hitro bo vodo, hitro. Znači, mali se kupa, lej. Kapo. Ja, Madonna, gledaj kak je reper, si. Če si na plaži, rabiš kapo, ne? Pa še mama, tu pa še mame, kaj ne? Madonna. Lej. Lijam. Lej, daj še to gore, daj še gore, daj to. That's my boy. Kaki si lep. The littest baderca. Ča, še jem delama, še delama. Kak pravijo? Uživaj v malih stvarih, to zdaj Liam dela. Uživa v kopalnici, z bazenom, v tuši, z špeglami, s kapo, prej ko je toplo zunaj. Ati pa mame pa tudi uživa, tako vidite, kak njun troček uživa, ne? Kak dela račka? Gaga. Hitro zdaj en prček nali vode, hitro nali vodo. Že topil račko. Gledaj, kak je umrla. Zdaj si še ga pa pred tej pozdrav. Jee. Kaj? TikTok things. Kako sta polila lepo. Ja. Pa bomo pa brisali. Auto. Nali, hitro nali. Ja, vidiš, auto pa narisan. Aja, auto je narisan, ja. Dedi. Dedijo avto je tam, ja? Jo, samo rec bija, ko dedijo avto. Daj hitro vodico not nali, pa vun zli. Taaaak, wuuu. Bleee, šploc. Kje kapa? Zdaj pa daj dol, tak. Zdaj pa daj nazaj gor. Kak daš ti? Tak, repersko, hitro. Budongat. Hitro daj nazaj na glavo, hitro, na glavo. Da pravi reperi nosijo mokre kape. Ja. Ta prava legenda si mali. Hitro, like button stisnite, ajde, stepite toti like button, ajde, pridemo do 4 jurje lajko, tako vedno. Hitro, like za Liama, ker je legenda v vodi za kapo. Pa še mokro kapo si je dan na glavo. Hitro, like. Okej, dude. Šmaši, laše umila. Ja, kaj pa zdaj? Ja. Zdaj si pa v pijami, jej, počasi spade več, jej! Tuširalica misija uspela, Liamček, Liamček se je stuširal, predpoletno kopanje, ker zunaj še ni tako toplo, da bi se zunaj kopal, je pa notri v hiši toplo, ne? Tak, zdaj pa mora to ati vse pospraviti, jel Liam, kaj si ti vsral, oziroma naredil celo razdejanje v kopalnici, ni glih lušno, ampak bo ati pospravil. Pa si gremo pico narediti, pa Liam gre spat, ati pa mami pa pred televizijo. Ati se ima lušno, ko briše pa pomiva. Ne. Ja, ati zdaj mora to vunzeti, pa malo pobrisati, pa malo zritati. Ti pa idi zdaj tja mami, idi.
Tole mi pa ni jasno, kam bomo dali, verjetno bomo ven ta nesli. Midva za Sančolo pripravljamo testo za pico, ker bo okusno. Prejle, ko sem vam omenil maske, ne, imamo še neke posebne maske. To so pa original Kiki Family Edition z zlatim napisom. To je naša zaščitniška barva. Rumeno-oranžno-zlata, ne? Tudi majice bojo v rumeni barvi. Tote maske pa se ne prodajo za 7 evrov, ampak se prodajo za 9. Ker niso samo maske, ampak so fashion maske, ki jih nima vsak. Za tote maske bojo pa sami pravi feni bili pripravljeni odšteti 9 evrov, kar ni veliko. Mislim, 9 evrov za masko. Jaz sem živel po 15 evrov maj za maske, gor na internete pa so neke blesave, kuj neke brezvezne. Vi bote pa imeli Kiki Family Edition 9 evrov maska, lejte. Oh my god, poglejte. Ejde, ši bomo kuhat pico, ker jaz sem sestradan. Testo za... za pico moramo mesi testo, ne? Ker Sanja pred spoca pa nohti dolgi, ne? To ne gre skup. Tau. Testo je pa rajt, mi bomo šele jedla pico šele večer. Za večer, kuk je za ura? Ura je 8:30. Holy kamoli. Kak je nabreknalo. Zdaj bomo mi tole skup spravila. Uglasno pa bomo naredila piciko, pa se gremo mastit. Liamček je tako že šel spat. Tako da, zaenkrat hvala, da ste gledali naš vlog. Lajkajte, komentirajte, naročite se na naš kanal. V nedeljo ne pozabiti, Kiki Family uživo predvaja na YouTube. Vsi se pridružite in vam bomo razkrili, ali je fantek ali punčka. Kaj bomo imeli? Ajde, Kiki Family, vas ima rad. Čau. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give